Na zadnje sem bila tako zgodaj po koncu, bila res dobra žurka, pa sem zavlekla. Zdaj zgodaj spomladi je bilo, no zdaj sem pa noseča. Ej, Ota, pazi, mam, a svidla, kaj imam s sabo? Kaj pa imaš? Pokaž mi. Lavor. Vedro. Lambar. Ja, če slučajno voda vteče, ne? Ota Roš. Bilo pripravljam. Dobro jutro! Tu je Radio 1.